Lepo pozdravljeni, moje ime je Oliver, sam učitelj računalništva in ROIT na osnovni šoli Breg, kjer sem zaposlen že 22 let. Po izobrazbi sem drugače profesor glasbe in sem 17 let opravljal ta poklic, potem pa sem se srečal z robotiko in je prišlo do enega premika v glavi in se rekel, ok, od zdaj naprej bom jaz to počel. Vmes sem magistriral z področja motivacije in računalništva, tako da mi je to nekako uspelo potem povezati, vse se je nekako poklopilo, vse v pravem trenutku. Ne? Torej, naslov ste že prebrali, ne? In boste rekli, ja, to je ogromno. Res je ogromno. Za eno tako malo učilnico, približno 15 kvadratov. Ja, pred leti sem prišel na idejo, jaz bi imel eno tako učilnico za robotiko in je rekel takrat ravnatelj, ja, glej, to ne bo šlo. Učenci ne morejo biti sami, učitelj mora to, učitelj mora ono, učitelj mora to. Sem rekel, v redu, jaz sem malo drugačen učitelj kot ostali, malo gledam izven okvirjev, sem prosil, če lahko dobim in sem dobil. Tako dolgo sem težil, dokler nisem dobil. Zakaj gre tu? Gre za eno zaupanje, se pravi in avtonomijo. Ravnatelj je zaupal meni, jaz zaupam mojim učencem. In vseh teh letih do sedaj se niti enkrat ni zgodilo, da bi karkoli zmanjkalo, bilo poškodovano v tej učilnici. Ne? Vidite, da učilnico tudi redno pospravljajo, znajo poprijeti tako za metlo, kot za robote. Ne? Več je ključnih dejavnikov, ne? Se pravi, na prvo mesto je seveda zaupanje. Potem smo se na šoli odločili za VexIQ robotiko, ki je modularni sistem, se pravi, sestavljeno kompleti, v kompletih so različni elementi, večji, manjši, zobniki, različni pini in tako naprej. Več o tem si seveda lahko pogledate na Vex Robotics, zakaj gre. Na šoli imamo robotiko, se pravi, od 1. do 9. razreda. Za prvo triado imamo Vex 1, 2, 3, to so eni taki mali roboteki, potem za srednjo stopnjo, se pravi 4, 5, 6, imamo Vex Go in za 7, 8, 9 Vex IQ. V urniku imam 2 uri robotike, izbirnega predmeta, vse ostalo, kaj bom danes predstavil, pa je dejansko moj prosti čas in pač moje veselje. Ne? Ja. Veliko prednosti je v uporabi katerekoli oblike robotike. Ne? Jaz sem pogovarjal o Vexu, ker uporabljam Vex, imamo tudi Lego na šoli. V glavnem, predvsem to kritično mišljenje spodbujamo pri Vex robotiki je tu se bomo pogovarjali o ekipi, ki jo lahko potem tam obiščete, katera tekmuje. Ne? Se pravi, oni prihajajo v to robotsko učilnico pred poukom, po pouku in od septembra do januarja, ko smo organizirali Slovenian Open na Ptuju, so bili več kot 500 ur v tej učilnici, da so zgradili robote za tekmovanje. Torej, rešujejo probleme, spodbujamo kreativnost, ker robote ne izdelujejo po vnaprej določenih načrtih, torej morajo glede na vsakoletni izziv sestaviti robota, ki bo pravil to nalogo. En tak izziv, ki letos poteka, lahko si potem ogledate v tistem delu. Spodbujamo timsko delo in sodelovanje, kajti cela filozofija tekmovanja na Vexu sloni na tem, da dve ekipi skupaj tekmujeta na enem poligonu, ne ena proti drugi. To pomeni, da tim mora na tekmovanju poiskati drugi tim,
potem s tem timom se dogovoriti strategijo, kako bojo skupaj tekmovali in dosegli čim več točk. Ne? Zelo se mi zdi to dobra metoda za spodbujanje timskega dela in sodelovanja. Ne? In seveda pripravljamo otroke na prihodnost, pa ne samo, kar se tiče robotike, tudi drugih stvari, vztrajnost, delavnost, timsko delo, komunikacija in vse, kaj se odi zraven. Torej, je to projektno usmerjeno učenje, vedno jim kot učitelj dam neki izziv, neko nalogo, katero morajo opraviti, imajo proste roke, kako bodo to naredili, sestavili. Tu lahko vidite različne robote. En fant je naredil štilarco, je rekel, ne, motorko, ki dejansko dela. Ne. Sicer na mojem YouTube lahko vidite pod video posnetek, je dal ene posebne zobeke gor in je prerezal A4 list. Ne. Torej motorka dela. Vedno delajo v parih ali v skupinah, da se naučijo tega, kako razdeliti delo, kdo bo kaj naredil v skupini. In na kaj sem najbolj vesel, ne, da starejši učenci zdaj že pomagajo mlajšim. Ne. Lani, ko smo bili v Dallasu na tekmovanju, smo dobili tudi nagrado, boste videli potem, in so te izkušnje prenašali na letošnje osmošolce, ki jih boste tam lahko obiskali. In ti osmošolci zdaj prenašajo znanja na šestošolce, tako da je to zanimivo gledati in opazovati, kako poteka to učenje. Torej, kaj motivira učence? Torej, da znanje lahko uporabijo v praksi. Definitivno, ne? Da se učijo iz napak. Pri robotiki so napake zaželjene, dovoljene, sestavni del učenja, oni morajo narediti napako, da potem znajo problem rešiti. Pri robotiki oni vodijo inženirsko knjigo, v kateri zapisujejo, se pravi, od začetka, od tistega brainstorminga, kako bojo začeli robota sestavljati, do različnih modifikacij, kaj je delalo, kaj ni delajo, kaj so popravili, zakaj zdaj dela in tako naprej. In trenutno ta engineering book ima približno 40 strani razno raznih opisov, modifikacij in vsega. Ne? Torej, pomembno je tudi, da jim dovolim, da izrazijo svoje ideje in da jih potem realizirajo, seveda brez moje pomoči, ker VEX je zelo student-oriented, se pravi, usmerjen v učenca, ne na delo mentorja, v tem smislu, da jim mentor pove, kako morajo kaj zgraditi, kako kaj dela, morajo sami to ugotoviti in potem opaziš ta napredek od septembra, pa recimo do zdaj, kako so rasli, kako so se naučili. Da malo pohitim, ker časa več ni, torej, ogromno tekmujemo, tekmovali smo na Finskem, Estoniji, Češki, dvakrat smo v Sloveniji organizirali tekmovanje, dvakrat smo bili v Dallasu in zdaj konec aprila gremo še enkrat v Dallas na svetovno prvenstvo, začetek junija pa v Prago. Nagrade, zdaj so ta generacija, ko boste videli tam, so zmagali na Finskem, na Češkem, v Sloveniji in potujejo v Dallas. To so tekmovanja. Lani smo tudi dobili nagrado, Sportsmanship Award v Dallasu. In kaj motivira učence? Making it one of the greenest countries in the world. Also, the most popular traditional dish is cake. No, takole zgleda v Sloveniji, ko najavijo ekipo iz Slovenije in potem v dvorani 20.000 ljudi zaploska, je motivacija za učence, plus da so zelo notranje motivirani. Kaj pa učitelj? Nekaj tudi mora mene motivirati, ne? Seveda, motivira me to, da vidim, da so učenci zadovoljni,
da delajo, da se učijo, da so srečni. Evo, tu pa lahko vidite, kaj še mene dodatno motivira mreženje po celem svetu, od Amerike, Japonske do Avstralije, kjer imam veliko kolegov in se redno dobivamo tudi na tekmovanjih kot na videokonferencah. Hvala lepa. Najlepša hvala, čestitke.